Mariborčani bodo po pokalnem remiju med tednom v 29. krogu prve lige v domačem Ljudskem vrtu gostili Rudar iz Velenja, ki zadnje tekme po odhodu Bojana Prašnikarja z Robertom Pevnikom beleži dobre rezultate. Gostje bodo uspešne predstave skušali prenesti pod Kalvarijo, na drugi strani pa bodo domači skušali ohraniti varnih 7 točk prednosti pred drugouvrščenimi Domžalami. Ob odsotnosti kaznovanega Dejana Mezge je Darko Milanič napovedal, da bo v začetni enajsterici za sobotni obračun z Rudarjem tudi Tomislav Pavličič. Sicer naj bi igralce Maribora ustrezal tovrstni angleški ritem igranja, ki so ga bili vajeni že iz začetka sezone. Vsi skupaj napovedujejo napadalno in borbeno predstavo in k obisku pozivajo navijače, saj je pred polnimi tribunami Ljudskega vrta igrati veliko lažje. Maribor ima trenutno na vrhu prvenstvene lestvice zanesljivo prednost 7 točk pred Domžalami, še 5 točk več zaostajajo Koprčani. Na dnu je Primorje, ki za 9. mestom zaostaja za 6 točk. Tekma z Rudarjem se bo pričela ob 20.